Glejte, gospod Omlič, sej, podobno je z Anhovim. Ne? Če imate cementarno, imate pa še sežigalnico. Ne? Ja, mislim, tisto, kar je bi rekel neke vrste, če dovolite, ne, skoraj zamera, ne, pač okoljske skupnosti, tudi naši okoljski politiki, ne, je to, da v vseh teh debatah, ne, se zdi, da pač okoljska politika nastopa skoraj kot nek zagovornik, ne, bi rekel, vsega tega, vse te industrije, ki prihaja v Slovenijo in vseh projektov, ki so pač okoljsko sporni. Ne? Če to na nek način... Ampak rejte, ravno v tem je trik, minister, če smem. V te kraje, v katere strpajo te okoljsko sporne tehnologije, v te kraje potem čiste nekih investicij, čistih tovarne robotov, tam ni. Ker ta, ki izdeluje robote noče živeti v umazanem, nečistem okolju. In tja dobijo lahko sam še nove onesnaževalce.